Rada bi vam predstavila, kako smo razvili genetske biosenzorje, s katerim lahko spremljamo dogajanje v rastlinah v živo in kako smo na ta način odkrili signalizacijske celice, ki omogočajo odpornost krompirja na virusno okužbo. Zdaj, zakaj je to odkritje pomembno? Že nekaj časa je aktualna problematika rasti števila prebivalstva, ki se bodo leta 2050 približala 10 milijardam, zaradi česar bo potrebno povečati količino pridelave. Poleg tega pa si za kmetijstvo prihodnosti želimo okolju prijazne, a hkrati učinkovite pridelave s kakovostnim pridelkom. No, zato naša skupina išče rešitve za zmanjšanje izgub pridelka zaradi različnih okoljskih dejavnikov, med drugim tudi napada škodljivcev. Eden izmed teh načinov je preučevanje mehanizmov odpornosti v rastlinah in v tej raziskavi smo preučevali mehanizme odpornosti v krompirju v interakciji s krompirjevim virusom Y, ki je eden izmed 10 ekonomsko najpomembnejših rastlinskih virusov, saj lahko okužba krompirja na polju s tem virusom vodi kar 80-odstotno izgubo pridelka. No, za preučevanje mehanizmov odpornosti pa potrebujemo neke nove prebojne tehnologije in genetski biosenzori so ena izmed teh. Kaj pa sploh je genetski biosenzor oziroma kako deluje? Je orodje, ki zazna izbrano spremembo v celici in o tej spremembi poroča na način, da odda merljiv signal. V našem primeru je genetski biosenzor občutljiv na oksidirajoče stanje v celici, se pravi, ko pride do nastanka reaktivnih kisikovih spojin, senzor spremeni strukturo in zasveti. No, da pa senzor lahko poroča o spremembah v celici, ga ne moramo najprej vnesti v rastline oziroma v njihove celice. In ko v določeni celici pride do spremembe okolja, torej do nastanka reaktivnih kisikovih spojin, se senzor aktivira in celica zasveti. No, na tem mestu moram še razložiti strukturo lista na nivoju posameznih celic. V prečnem prerezu lista, kot je prikazan na tej sliki, se na površini nahajajo celice povrhnjice, ki imajo obliko sestavljanke, medtem ko so globje v tkivu mezofilne celice, ki pa so stolpičastih oblik. Če torej pride do aktivacije senzorja v celici povrhnjice, to pod mikroskopom opazimo, kot je prikazano na desni sliki. No, lahko pa do aktivacije pride tudi globje v tkivu, se pravi v mezofilnih celicah, in to se tiče perspektive izgleda, kot je prikazano na desni sliki. Zakaj iz tiče perspektive? Zato, ker je to kot, pod katerim spremljamo tkivo pod mikroskopom. Za lažje razumevanje sem eno izmed celic obarvala z rdečo in v tem primeru spremljamo aktivacijo biosenzorja v kloroplastih mezofilnih celic. Kloroplasti so razporejeni po obrobju mezofilnih celic in na ta način razločno definirajo posamezne celice oziroma meje med njimi. No, kaj pa je glavna lastnost genetskih biosenzorjev? To, da omogočajo spremljanje procesov v živo skozi prostor in čas in to celo na nivoju posameznih celic. Torej, spremljamo lahko prenos signala iz posamezne celice v vse sosednje celice. No, in ravno to je tista glavna lastnost, ki to tehnologijo loči od prejšnjih starejših tehnologij. V preteklosti smo dogajanje v celici spremljali na način, da smo tkivo vzeli in v tem tkivu izolirali izbrano molekulo. No, na ta način smo procese v celici ustavili v trenutek, ko smo tkivo vzeli. Za razliko od tega pa senzor omogoča, da dogajanje spremljamo v realnem času in to na nivoju posameznih celic. Kako pa smo se lotili študije, kako smo odkrivali mehanizme odpornosti? Biosenzor smo vnesli v kloroplaste na virus odpornih rastlin in na virus občutljivih rastlin, jih nato okužili s krompirjevim virusom Y in spremljali aktivacijo senzorja na nivoju posameznih celic,
v različnem času in na različnih oddaljenosti od mesta okužbe. Opazovali smo, če bi opazili kakšne razlike med odpornimi in občutljivimi rastlinami. No in na naše veliko veselje smo res opazili te spremembe. V odpornih rastlinah smo dlje stran od okužbe odkrili celice, v katerih je prišlo do aktivacije biosenzorja, medtem ko v občutljivih rastlinah tega nismo opazili do te mere. Na sliki je prikazana aktivacija senzorja v kloroplastih mezofilnih celic. In do te slike pridemo po računalniški obdelavi slike, ki jo posnamemo pod mikroskopom na način, da vsakemu kloroplastu dodelimo neko vrednost, ki govori o tem, kako močno je senzor aktiviran. In to prikažemo na barvni skali. Naprimer, če je kloroplast oranžne barve, to priča o tem, da je senzor kar precej aktiviran oziroma, da je v tem kloroplastu prišlo do nastanka reaktivnih kisikovih spojin. V primeru, da senzor ni aktiviran, se kloroplasti obarvajo modro in v teh kloroplastih ni prišlo do nastanka reaktivnih kisikovih spojin. No, glede na to, da smo te celice odkrili dalj stran od žarišča okužbe, to priča o prenosu signala, zato smo te celice poimenovali signalizacijske celice. Iz rezultatov smo nato zaključili, da so te celice vključene v zaustavitev virusa oziroma da omogočajo odpornost krompirja na virusno okužbo. Rezultate smo objavili v eni izmed vodilnih revij na tem področju, A New Phytologist. No, ni pa ta senzor edini, ki smo ga pripravili. V teku je še kar nekaj raziskav. Pripravljamo različne tipe senzorje, s katerimi preučujemo različne tipe interakcij. No, v posnetku, ki vam bomo ga zdaj prikazali, smo preučevali interakcijo med krompirjem in koloradskim hroščem. In na posnetku bo razvidno, kako na mestu napada, torej na mestu poškodbe, kjer koloradski hrošč napade list, pride do aktivacije senzorja, nato pa se signal razširi v okoliško tkivo. No, ta posnetek v realnem času traja približno 20 ur. No, rezultati so za rezultat skupnega dela številnih z oddelka za biotehnologijo in sistemsko biologijo pod vodstvom profesor Kristine Gruden. Sodelovali so številni sodelavci skupine Omskih pristopi. Delo pa je bilo financirano strani številnih ARRS projektov in programov. In hvala vam za pozornost.